vizija je dobro postavljena, elektrarna je v izredno dobrem stanju in nima smisla hudo spreminjati vizijo, stati tam, kjer smo, na vrhu, blizu vrha, bi rekel, tako na državnem kot mednarodnem področju in to vzdrževati s novo ekipo, ki prihaja. Okoljevarstveno soglasje oziroma zadnja soglasja za podaljšanje so tik pred izdajo. Ja. Mogoče kaj potem normalno funkcioniranje? Ja, nič. Pripravili smo v bistvu vse, da dobimo še zadnje soglasje, dovoljenje. Tako da čaka nas dolgoročno obratovanje naslednjih 20 let z občasnim preverjanjem, se pravi 10-letnim preverjanjem, ki prvo poteče naslednje leto, potem leta 2033 novo in tako naprej. In upamo, da izkoristimo elektrarno v polni meri. Elektrarna je res v dobrem stanju in bi bilo nespametno takšno elektrarno ne voziti dobro in za dobrobit vseh nas, ki smo potrošniki električne energije. Kaj pa glede NEK 2? So kakšni plani nuklearki? V bistvu nuklearna elektrarna Krško NEK ni v bistvu članica ali pa ni pristojna za to, da bi se odločila za NEK 2. To je v bistvu Gen energija, tako da mi smo zainteresirani, da tudi v NEK 2 vnesemo to kulturo, ki se je ustvarila v naši elektrarni. 40-letna doba je prinesla veliko dobrega, veliko dobre kulture in bi bilo smiselno, da to kulturo vnesemo tudi v NEK 2, če in ko bo. Pa imate kakšne vplive na izgradnjo odlagališča, ki pa se vleče? Ja, smo tudi aktivni, precej smo aktivni pri tem, seveda nimamo popolnega nadzora, to je stvar ministrstev, da to izvedejo. Mi vlagamo v del naše v bistvu proizvodne cene, gre za to in že dolga leta in seveda to je vse, kar lahko mi naredimo, vse ostalo je na nivoju države in ministrstva. Kaj bi za vas pomenilo, lastniki pravijo 2032, 2035 naj bi zaživel nov blok, začel funkcionirati, kaj to za vas pomeni? Kot rečeno, nismo mi glavni akterji pri tem, seveda bo vpliv tudi na nas, če do tega pride. Predvsem, kot sem rekel, bi si želeli, da se ta kultura, ki se je ustvarila v obstoječi elektrarni, prenese na NEK 2, na JEK 2. Seveda preliv kadrov, usposabljanje kadrov, najbrž bomo deležni tega tudi v NEK, ampak to je stvar družbenikov, ki se bojo odločili za to, da bojo elektrarno pripravili in zgradili. Menili ste aktivnosti po novem letu za suho skladišče? Ja, pričakujemo tehnični pregled nove zgradbe, v katero bomo pospravili en del izrabljenih gorivnih elementov, blizu 600 izrabljenih gorivnih elementov preide v mesecu marcu s prvo kampanjo v suho skladišče. Predtem nas čakajo testiranja, tako imenovani dry run testiranja, se pravi brez goriva, se pripravi, se pregleda, da so vsi postopki, procesi primerni in čaka nas prva kampanja, ki naj bi bila končana potem konec poletja, konec jeseni, bomo še videli točno. In se nadaljuje potem s kampanjami v naslednjih letih. To vse z obstoječimi delavci, zaposlenimi znotraj? Tako je, ja, s podizvajalsko ekipo, mednarodno, tako da bo pod našo kontrolo ves prenos goriva.